3, 2, 1. Zlatko, Zlatan Čordić, dobrodošao, pozdravljen v podcastu, da, iz Draganom na odru. Hvala ti, ker si se odzvao po vabilu. Kako si? Dobro jutro, dobro dan, hvala tebi za povabilo. Kaj ne rečem, super sem, čajček i to je to. Ej, hvala ti, z veseljem, ej, čast je na men, da si se odzvao. Lej, tako na začetku, najprej da ti čestitam za tvoj novi in nažalost, kako praviš sam, zadnji album Julian Mak. Sem si ga že do 15. komada poslušal, fenomenalen album. Da tako je začneva, 11.9. si imel koncert v Gali Hali, na katerem sem tudi jaz bil udeležen, oziroma sem bil poslušalec. In kot nekdo, ki o temu predava o javnemu nastopanju in sem te tudi prišel pogledati tudi z tega vidika. In moram reči, da je bil koncert fenomenalen s tvoje strani. Tudi samo vzdušje, sama atmosfera je bila fenomenalna. Razen ene stvari je bila pa malo drugačna, kot pa na teh rap koncertih in to je, da smo mogli sedeti. Kako si ti doživljal to kot glasbenik, kot nekdo, ki repa in gleda nas, ki sedimo? Ja, evo, najprej že to, kar si rekel, da si prišel do 15. komada, to govori o temu, da na mojem CD-ju ni 7-10 komadov, kakor se zdaj dela, ampak da je orang zgodba, katero človek lahko posluša in se potem lahko zamisel in sebe išče vsem o temu. Tako da, te časi, kakršnekoli že so, najslabša varianta, kar bi mi lahko mi naredili, ker se ukvarjamo s to vrstimi stvarmi, z nastopanjem na odru oziroma kjerkoli že, bi bilo to, da bi nehal se ukvarjati s tem oziroma da bi rekel, zdaj imamo pa pauzo. Za mene osebno to ne pride v poštev. Že moj prihod je bil tak, da smo mogli iz nič ustvariti nekaj in vsako tako situacijo gledam na ta način, da iz nje najdem pot, kako lahko ustvarjam oziroma nastopam. Zdaj, vsekakor, če primerjam koncert pred 13 leti v Gali Hali, pa tega zdaj, je definitivno bila bistvena razlika, ker takrat se je šlo za res en rap koncert, kjer so roke, kjer je en do druzga pokal po šivih. V tem primeru pa moram zdaj izpostaviti prednosti oziroma ne prednosti, ne bom rekel slabosti, ker v temu ne vidim slabosti. Lahko samo rečem, da to vrstne koncerte so mi tudi všeč, ker so bolj intimni. Jaz verjamem, da od vseh teh ljudi, ki so bili na zdajšnji predstavitvi tega leta, tam sem jih zihar poznal enih 85%, kar pomeni, da je to toliko domače, da bolj domače ne more biti. In kako je zdaj sedeti na koncertu, če je kaj zdravega se slišati, je verjeten lažje, kakor če bi mogel sedeti na koncertu in poslušati primer trap music ali pa no message rap music. Res, omenil si 13 let. To te hočem, da se tukaj takoj dotakneva. 11.9.13 let nazaj si imel svojo prvo predstavitev, če se ne motam, svojega prvega albuma. In zdaj si imel pa svojega zadnjega, Julian Mak. Kaj se je spremenil od takrat, kot ti, kot reper, kot nekdo, ki javno nastopa, kot Zlatko? Ja. Kaj se je vse spremenilo takrat do danes? Verjetno lahko rečem, da sem dobil veliko izkušenj. Okay. Povezanih nasploh življenjem oziroma z nastopanjem. Na srečo, kar se tiče treme, nikoli nisem imel treme pred javnim nastopanjem oziroma kakršnim koli nastopanjem, ker sem vedno šel iskreno v to, ne da bi bil kdorkoli drug oziroma vedno sem se izpostavil v pozitivni luči za boljše jutri vseh in moj namen ni bil, da bi se jaz
preživljal z glasbo. Vse te stvari so kasneje prišle same od sebe, zaradi moje ljubezni in predanosti do mojega dela in tega, kar počnem. Mladi Zlatko, oziroma mlajši Zlatko od tega zdaj, kako bi rekel, več energije sem potrošil, ker jo nisem znal, recimo, kontrolirati. Okay, ja. Ne? Zdele pa lahko to energijo na nek način ne rabim skakati zdaj po odru gor in dol, da bi ljudje občutili isto energijo, ampak enostavno očitno to pride z leti, ker ljudje hiter zamešajo potem, te lahko sklovnom, ker ljudje niso navajeni oddajati in spremljati, videti na televiziji, kjerkoli, na vsake tok cajta se lahko nekdo pojavil, ki hoče sebe ti dobesedno dati v zameno za nič nazaj. In to potem izpade čudno. Zdaj, na žalost, treba je ljudem povedati, da je čudno lahko tudi čarobno. In prej, ko to spoznajo, lažje bodo razumeli in mladega Zlatkota, oziroma tega zdaj. Koda? Mladi Zlatko je bil polhen nekega, ko se reče temu, tisto živo ro energije, uporništva. A misliš, da more rečemo ti zdaj osebno kot Zlatko odgovoriti na to vprašanje, da bi kakšen javni govorc mogel biti tudi malo upornika? Veš, ko upornik ima neko svoje sporočilo. Zdaj, ne vem, kako je to dober za dotičen govor, česar ko se že to tiče, ampak meni je vedno všeč, da ljudje, kar ko že počnejo, da dajo noter sebe in da na nek način, če mu paše pač udariti med razlaganjem po mizi, da on to naredi. Zdaj, če bomo gledali stališče, primer, če vzamemo za primer politike, ki so ipak najbolj izpostavljeni, kar se tiče govorcev nastopanja, oni imajo verjetno tudi kakšne vaje, šolanja, kako se obnašati gor dol. Jaz to v življenju nisem pomislil, da bi šel, da bi mi kdo pokazal, svetoval, ker pol tukaj zgubim sebe. Okay. In če jaz zgubim sebe, potem sem zgubil vse, ker moj namen ni, da bi jaz kogarkoli prepričal nasprotno. Moj namen je samo, da jaz povem iskreno in dam sebe iskreno, kjerkoli že nastopam. Tako da. Se pravi, pa nikoli nisi nikoli bil po nekih tistih alinejah knjige brov. Se pravi, kaj, samo lastne izkušnje, a si tudi koga opozval, kakšne mentorje, reperje, pobiral kaj zraven? Največ je bilo tukaj, se pravim, lastnih izkušenj, to je verjetno koliko recimo pri kakšnem športu, ki se začneš nečem ukvarjati, verjetno, evo, vzajmo primer košarko, greš valjda pogledati, kjeri so bili najjači, vidiš Jordana, vidiš Kobeja, vidiš unga, vidiš tretjega, kaj je kdo od njih imel, in potem se ti skozi njih razvijaš v najboljšo različico sebe. Spravi, na mene so imeli vedno vpliv ljudje, kateri so se borili tudi za pravice drugih. In ker niso gledali samo sebe in svoj interes, se pravi, če vzememo zdaj rap svet, definitivno sem bil najbolj predan poslušanju na nek način tako Tupaka. Marsikdo bo rekel, komercijala za njega, ni to ta prav rap, bla, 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 bla. Ampak te zgodbe so za male otroke. To, kar je ta človek dosegel pri svojih letih, in koliko je naredil, to je samo zgodba o temu, da je šlo tukaj za enega človeka, ki je dobesedno svoje življenje posvetil temu v želji, da bi lahko vplival na okolico. In kako vem, da ni bil fake? Najbolj skomercializiran njegov komad, Changes. Ja.
ker sem ga zdaj le videl na enem posnetku v tej situaciji, ki se je dogajala v Ameriki, ne. Ker sem to jaz slišal, pa komada nisem slišal ful dolg. V bistvu so pa repal komad vsi ljudje tam, ki so protestirali. Aha. Sem rekel, ne, to ni komercijala, to je una čista resnična, čista kvaliteta. In verjamem, da je on posledično vplival na nek način na mene. Potem vsi ljudje, kateri sem na nek način začutil, več ali manj so to vsi ljudje, ki so že pokojni. In v smislu, vedno so se izpostavljali za dobro bit vseh ljudi, ne. In vedno so na koncu šli, če lahko rečem, iskreno v napad. In najbolj žalostno je, da niso dobili metka od tistih, proti katerim so se oni borili, ampak so dobili vedno metek v hrbet. Ja, ja. Tako da to je pa, to je pa ta, kako bi rekel, to je pa ta, ker se v vsakem človeku skriva tisto, tisto slabo, ne. Ja. In zdaj vsak od nas ima nekaj slabega v sebi in vsak od nas, jaz verjamem, da ima več dobrega v sebi in moja želja je to, da se ne pustimo tem slabim občutkom, da nas prevzamejo, ker pač na koncu vemo, vemo, kva se zgodi, ko te prevzamejo slabi občutki. Da se še malo ostaneva pri interakciji s folkom. Rečemo, jaz že od ko sem bil še od mulca, ko sem začel repati, sem red hodil na koncerte, ne samo, da poslušam koncert, ampak da tudi gledam glasbenika, reparja, kakorkoli, tudi kakšno ima on interakcijo z mano, s publikom. Eden dotičen je bil, rečemo, Edo Majka, ko je bil, mislim, da v Kranjski Gori, ne, 15 let nazaj. In to mene ful fasciniral, da ni on prišel, kakor takrat velika večina reparjev, ki je prišla od repat in tistih 10-5 komadov in je šla dol z odra. In ti imaš tudi to. Ti prideš, ti narediš interakcijo, ti se zabavaš z ljudmi, ti povabaš nekoga, ti narediš to, veš, dvosmerno komunikacijo, čeprav ni, ampak je. In se me zanima, od kje tep to? A si ti to spet nekje pobral, a je to ena zdrava kmečka pamet, kje si prišel do tega? Dobro si to povedal. Več koncertov sem itak poslušal. Nikoli nisem šel na koncert s tem namenom, da bi delal ta pogled o samem premikanju artista, njegovi komunikaciji s publiko, ampak vedno se je dal to začutiti in vedno lahko začutam, kje je to iskreno in kje je to narejen po šabloni. To je najbolj zanimivo. Tako da, ti si omenil Edo Majko, jaz bom recimo omenil KRS One, ker se spomnim, ker je vletel v Cvetličarno. Ja. Prvo mi je bilo ono všeč, ki je rekel, prosim, dokler jaz nastopam, ne kadit. Znači, gospodin človek, kar razumeš, in to treba spoštovati. On je človek že takrat bil v letih. Ja. Ampak performance je bil bolan. Zato je meni rap všeč. In zato tudi jaz rad pač repam in koliko je uno bilo dober. In pol, kaj mi kdo reče od teh, kateri mislijo, da je rap samo jov, jov, in ta, kdo do mene pride in mi reče jov, jov, samo v tistih trenutkih mi je žal, da sem javno izpostavljen in da se moram javno izpostaviti, ker pač delam to, kar delam, ampak rap je, mislim, katerokoli tako recimo nastopanje, ampak meni osebno recimo rap je veliko več od tega in nikoli ne bom pustil tem, kateri se na to ne spoznajo, da govorijo kakorkoli drugače. Tudi med glasbeniki imaš kakšne, pač mislijo, da rap ni recimo glasba, da je rap sam pač jov, jov. Lahko rečem, da jih na nek način razumem, ker je morda cel kup artistov, ki so še nerazviti, da bi naredili recimo dobro zgodbo in predstavili rap v najboljši luči, ampak dajmo si naliti čistega čaja pa reči, koliko je pa glasbenikov in koliko je komadov od katerekoli druge branže,
ki so čisto totalno brez pomena. Ja. Ampak o tem pač ne duha, ne sluha, da bi kdo to govoril. Tako da spet smo tukaj, da je rep nekaj drugega, rep je nekaj drugač, in ljudje, kakorkoli hočeš, ga opazijo. Tisti, ki se pa poglobijo v njega in mu prisluhnejo, lahko pa pač začutijo in začnejo potem spremljati rep, uživati v repu. Nasploh pa mislim, da imamo ljudje vsi obdobja, enkrat nekaj poslušaš malo več, enkrat nekaj poslušaš malo manj, itak. Ker ne glede na to, koliko je ena stvar dobra, če se jo, pač, če se jo preposluša, predozera, ni dober, ne. Itak. Zdaj sem lih prišel do ene ideje, sem spoznanja, da rečemo, če se drživa javnega nastopanja, ali je to repar, ali je to govorc, da tudi človek mora biti tak, da prva misel da na folk, ker ti se moraš kot nek repar, javni govorc zaveda, da so ljudje prišli zaradi sebe, ne zaradi tebe. In oni so prišli poslušati, da vidijo, kaj bojo oni vzeli od tega. In da se to prav čut, če se nadovežem že prej, kaj si omenil energije, čut se pri človeku, a je on zdaj egoističen, pa je sam prišel sebe pokazati gor na odr, pa povedati neko besedilo, stavek, idejo, ali je dejansko prišel z nekmu namenom pomagati tem ljudem, ja. Prenesti no, karma. Če vzamem stran zdaj koncerte same in nastopanja, lahko dodam, da sem imel morda celo isto število obiskov, če ne več, kjer sem imel priložnost, da sem se pogovarjal z mladimi po celi Sloveniji. In včasih mi je žal, da nismo snemali teh mojih nastopov, ker jih je bilo ogromno število in v vsak tak nastop človek uloži recimo sebe. In to sem vedno nepripravljen, tudi za ta najen pogovor sem, kako bi rekel, nepripravljen v smislu, nisem se pripravljal, sem pa pripravljen, ker vedno izhajam iz sebe, na tist, kar znam odgovoriti, odgovorim, na tist, kar ne, ni me sram povedati, pač, da nekaj ne znam. Ravno obratno, z veseljem bom pa se naučil, če mi bo kdo znov pač povedati. Tako da, ta nastopanja, katera sem recimo imel v pretekliku, moram ti priznati, da nikoli nisem vedel, da tudi mene vzemajo. Se pravi, vse, kar sem počel v svojem življenju, sem vedno počel celotno, z dobrimi nameni, iskreno in sem se vedno dal kompletno to v sebe. Zakaj? Zato, ker verjamem, da ni bilo nastopa, ker sem nastopil, da je bilo 50 ali 500 ljudi, govorim brez repanja. Brez repanja, ja. Ja, verjamem, da je iz vsake te skupine nekdo dobil trigger, ki je slišal zgodbo o tem, čemu je pač tekla debata in verjamem, da sem marsikomu uliv upanja, da so marsikomu na nek način mlajšim, govorim zdaj, ne, odprl vrata in rekel, ej, nisiheri se, ni vse okoli tebe zid, tudi vrata recimo obstajajo. In ponosen sem na to, sam pravim, obžalujem pa to, da nisem nikoli snemal teh posnetkov, lahko rečemo, da zdaj so verjetno ljudje še živi, ki bodo lahko enkrat govorili svoje občutke, morda, ka mene več ne bo, kaj se oni spomnejo, ker moram povedati, da sem ogromno ljudi tudi spoznal in nažalost si ne moram niti vseh zapomniti, ampak anekdote, ki mi recimo ljudje povejo, me pa vedno spravljajo v dobro voljo in mi dajo vedno vedeti, da je bilo vreden se razdajati, in da ne smemo obžalovati niti ene sekundice. Se pravi... Tako da, moje sporočilo je, da ne glede na to, kar kot človek počne v življenju, tudi če ima najrajši na svetu svoje delo, rajši od svoje mame,
Treba je samo povedati, da vsako delo te izčrpava oziroma da te vzema. Ja, definitivno. Eni spoznajo to prej, eni to že vejo, eni spoznamo večinoma te stvari na svoji koži in takrat so tudi najbolj razumljive. Ja, ja se čez vlastno izkušnjo povemo, kako je. Ej, dej, še kaj me zanima, verjeten jih imaš veliko, pa ne bova zdaj rekla napake, ampak sam to za poslušalca. V teh 13 letih, če pogledaš zdaj, rečemo nazaj, a si kdaj naredil kakšno napako v narekovaju, kar itak je vse samo učni proces, ampak napako, ki si se potem iz nje iz lastne napake naučil in je nikoli več na odru ali pa pred televizijo ali kjerkoli si naredil? Kar se tiče napak, kdor ni delal napak, ni živel. Jaz sem na nek način človek, ki se zna opravičati v primeru, da je naredil kaj narobe. Če nisi delal napake, pol nikoli nisi nič delal. Rečem tudi v enem komadu. Da prideš do cilja, je potrebno, da včasih narediš kakšno napako, ker iz vsake napake je na nek način nova šola. Zdaj pa... Imaš kakšno specifično? Kakšno specifično? Ja, evo, zdaj se probam spomniti kakšne napake, kjer bi lahko to bilo povezan s tem javnim nastopanjem, ampak vse moje oddaje, kjerkoli sem bil gost, so bilo vedno vse pogovore, vse intervjuje vstopam na način, da se ne pripravljam na ta pogovor, ampak enostavno grem in sem v tistem momentu probam biti najboljša različica sebe. Ravno zaradi tega se ne želim pripravljati, ker vse določene momente imaš, kjer lahko vzamaš nekaj, kar si že nekje povedal. Ampak to potem rata tako že primer, kakor komentator, ki začne komentirati kakšno tekmo, recimo, to vsi poznamo, pozdravljene, nahajamo se, ne, in to je ta ena osnova, potem, kar se podogaja znotraj tega programa, je pa pač uno, odvisno čisto iz tega momenta. Zdaj se probam res spomniti kakšne zgodbe iz, recimo, iz televizije ali pa iz radija, da bi se zgodila kakšna taka situacija. Ali pa nastop, če si kje na odru, kaj je naredil, kakšno tako, ki bi rekel, pismo tega pa ne sme več delati. Aha, ja, obstajajo te stvari. Imaš kakšno zakodeljo? To, kaj priješ moj na koncert in recimo koncert lahko traja eno uro, eno uro 20, ne. No, jaz ga pa pol znam zavleči na 2 ure, 2 ure 15 in dajmo reči, moja napaka je, da zaključujem svoje nastope, ok, folk, zadan komad in pol folk, hva, hudo, imamo še kakšnega, ok, še enega, pa gremo res, ra, da gremo on ga ponoviti, va, in to je moja napaka. Na kaj reči, neko mojo postaviti, zdaj pa dost. Ja, in... ja. Se pravi, uno, mnogi artiste sem poslušal, rečejo, takrat, kaj je največja una atmosfera, takrat moraš jih pustiti, ker pol se bodo spet želeli. To je spet uno, zdaj pol eni in isti to ponavljajo, eni od drugih in pol smo vsi na isto kopito. Meni je pa uno, pač, koncerti niso vsak dan, jaz nisem vsak dan v slovenskih Konjicah in če že sem tam, probam pol. Pa je do konca. Prek si omenil, da se nikoli ne pripravljaš. Verjetno to, tak občutek sem dobil, da to izhaja iz nekega zaupanja in vere vase,
за упања васе во инважулење само. Де ми повај крвелка веќина луѓе, а веш ти кога греш зде некому да речеш да гра јавно настопат, еј, не рабаш се приправлат, дефинитивно трема страх, кај бом реку, па се вова тега ше малко се дотаканла. И ске пр те прхаја та заупање васе? Ке си то, а си то же кото трок мејо, а си те то старши дал? А веш, кај то е зло помембан тут на потем yeah. на одру меќ то заупање, да каркол се бо згодил, it's okay. Ja, dobro vprašanje. Tudi v to se nisem poglabljal. To je zanimiv. Se pravi, lahko bi se poglabljal človek malo v smislu pa razdelil določene stvari okoli tega. Lahko samo rečem, da vse, kar kol sem doživel, sem potem tudi kasneje to delil s svojimi poslušalci in nastopanja. Pazi, mi doživimo svoje prve javne nastope že v osnovni šoli. Ko si recimo vprašam pred tablo. Ja. Takrat se že začnejo naša javna nastopanja, ne? Točno to. Pri vseh nas že to, ne? Če pogledam skozi svoje življenje in še danes, ko vidim, v katerem času živim in da se ljudje iz zgodovine zelo malo naučimo oziroma ponavljamo iste napake in smo enako žleht, če ne več, si rečem pač uno, včasih se vprašam, če bi dobil še eno šanso, a bi šel isto to delati stvar, ali ne bi. Včasih imam občutek bi, včasih imam občutek ne. Samo to je ta celota. To javno nastopanje je sestavljen ravno iz tega ne. In na nek način plus in minus. Tako kakor vse v življenju. In pa prideš do zaključka to, da mene ni stran govoriti o svojih napakah, to, da mene ni sram govoriti o moji preteklosti, to, da se ne bojim svoje prihodnosti in da upam stopati na kjerkoli odr, kjerkoli in biti jaz, mi lahko mnogi očitno zavidajo, to mislim na vse tiste, ki nimajo srca in znajo glasni biti samo v svojih krogih, samo po lokalih. Jaz, pa tist, kar bom govoril v lokalu in v svojem krogu, bom, če treba, izpostavil tudi javno, kjerkoli, kadarkoli. Brez da bom enega človeka v življenju užalil. Razen v fazi obrambe. Pa ne bom se spuščil na njegov nivo, recimo. Ne. Hočem povedati, da končni fazi dostkrat sem že to povedal, najlažje je biti kritičen do vseh teh, kateri se ukvarjajo s temi stvarmi, ja. Brez da bi sploh občutil, kako je biti, koliko to ni enostavno, čeprav navzven zgleda, pride, naredi, pobere, odide. Ja. Full simple. Simple. Ampak, ko bi vsaj to držal. Ja. In to verjeten bo povedal vsak človek, ki se ukvarja z odrom. Ne? A je to zdaj stand-up, ali je to glasba, ali so to predavanja, ali je to vodenje. Ne? Jaz sem doskrat tudi dobil povabilo, kjer so kakšne zabave, kjer imajo kakšne firme, določene svoje večere. Tako in je. Potem oni povabijo nekoga, da vodi program. Mene so doskrat poklicali, da bi vodil program. Doskrat sem dobil ponudbe, da bi vodil program. Moram priznati, da sem se vedno izogibil teh ponudb. Ja. Zaradi tega, ker prvo kot prvo sem mislil, vedno sem mislil, da skačem v zelje voditeljem, kateri so navajeni vodenja programa. In sem vedno potem, če sem že šel, imel željo, da imam zdraven sebe človeka, ki je resen, od katerega pričakujejo
da bo držal program, navodila, ob tej uri to, ob tej uri večerja, ples in tako naprej. Jaz sem pa sebe vedno videl zdraven kot intermeco, kot un sedmi glas, ki pa pač pride in reče kaj, takrat, kaj je treba in se pač ljudje lahko malo nasmejejo in tako naprej. Ne? Kot neka pika na i. Tako, tako. To sem, na take stvari sem pristal, vedno sem se pa izogibil, da bi jaz bil tisti, ki bi to držal iz preprostega razloga, ker sem vedno gledal, da ne bi rad skakal s svojim tem kolegom v zelje, ker verjamem, da so oni na te stvari so se odločili, da bodo to počeli in se mi zdi korektno, da enostavno, da imam to relacijo v sebi, da spoštujem njihov job, ne. Kolikor oni recimo ne bodo šli repati, oziroma Lado Bizovičar bo šel za dober dan. Sam jaz mu ne zameram. Ga pa čist tekam, ne. Danes vsi hočejo biti reperi, ne, ker je to ratel tako popularno. Ni panike. Ni panike, ampak te pa zastopam, kaj hočeš povedati. Dejansko dobro je imeti svoj neko mejo. Ok, tam pa ne grem. Ja, lahko grem, vem, da je dober, ampak lej, nisem tako, za vse. Točno to. In najbolj zanimivo je to, da bi človek lahko počel še marsikaj drugega zdraven. Meni vedno cel kup ljudi mi govori, kaj bi jaz lahko še vse zdraven naredil, ne? Ampak to samo zaradi tega, ker ne vejo, koliko časa energije ti moraš porabiti, da ustvaraš sploh to, kar jaz ustvarjam. Ker če bi se to zavedal, mi ne bi pol še govorili te stvari zdraven. Ker vse drugega, kar vzamem, kar ni v tem mojem krogu, je samo ubijanje mene. Ker jaz mislim, da je en dan vreden več, kolikor ena nula na računu, če ga lahko živiš v meru brez stresa. Ja. Ne? Meni osebno, to je moje iskreno razmišljanje. Mene so mnogi danes vprašali v teh časih, ti sam veš, situacija je zdaj z nastopanji taka, da jaz sem od novega leta mislim, da imel en nastop in to sem imel zdaj predstavitev tega albuma. Predtem sem imel mogoče kratek obis treh komadov in to je bilo vse. In me ljudje sprašujejo, ja kako, a ti ne manjka? Pa se vam govorim že 13 let, da živim po načelih starih, starih ljudi, modrecev, ki so zapisali, raztegam se to, kolikor ti je pojsla dolga. Se pravi, vedno sem gledal, da ne živim življenje izvan svojih zmožnosti. In to se zelo lepo lahko poveže z javnim nastopanjem. Vedi, do kje si strokovnjak, k čemu lahko govoriš, kaj lahko predavaš, če zdaj govoriva prav konkretno. Dragan, ja. Pazi, Dragan, najlepše je pa to, da vedno ljudje lahko povejo svoje mnenje in tudi, če je napačno, naj potem kasnej ljudje, kateri se spoznajo na te stvari, da jim rečejo, hej, fant, vse lepo in prav, cenim tvojo iskrenost, ampak v stroki primer je to tako. In človek se nauči nekaj iz tega. Ampak danes živimo v času, kjer ljudje čuvajo svoje znanje, kada je sam njihovo. V bistvu pa ni, ker če bi naši predhodniki čuvali svoje znanje sam zase, se mi ne bi razvili do te točke, do kateri smo zdaj prišli. Ja. V vseh pogledih. Ja. Kaj znajo pa drugega narediti? Da se pol na koncu še sprdajo, delajo z norce iz ljudi, kao ha, ha, ha. Mislim, ha, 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 govori samo temu, kdo si ti in koliko nimaš jajc. Dober, plemenit človek bo naredil to, kar sem prej rekel. Ne bo javno šel pisati nekomu in ga žaliti, ampak mu bo osebno poslal sporočilo. Pozdravljeni, dober dan. To so velike stvari, da si potem, se pravim, nekdo vzame čas in nekomu pove in na ta način
en kolešček, drug kolešček in na ta način potem družba na nek način lahko malo bolj diha, stabilizira, ujame ta prav ritem. Na ta način jaz verjamem, da lahko mi napredujemo kot družba, ker očitno je, da se ne zavedamo dober, koliko smo povezani med sabo. Ja, definitivno. Ker pridejo situacije, kakor je ta zdaj, vidiš, ne, kje si in kaj si. Sam glih v takih situacijah je tudi potrebno imeti ta prave voditelje, tiste tudi na odru. Kot enkrat, ko si na odru gor, ko govoriš, ljudje, če nimajo zavedanja, to zamejo zdravo zagotovo. A veš, jaz tudi rečemo kot govorc, ko grem delati predavanja, delavance v podjetja. Jaz vsak mu rečem, ne mi verjeti, kar jaz je povem. Dej, vpraš me, dvom v to, probaj se pozanimati, a je to res, kar sem jaz zdaj prenesel, kakršnokoli sporočilo. A veš, škaj bi se rad dotaknil, kakor vidim zdaj malo tvojo celoto javnega nastopanja, blah, definitivno rečem, da si eden redkih ljudi, ki nima treme. To se spomnim še pred leti, mogoče si ti že pozabil, ko smo imeli v Kranju na bazenu dol Connected spomnim koncert. Spomnim se bazena. Huda scena. Kranjčani delamo hude scene. Res je, to je bilo 2013, mislim, da 2013. Vem, da je bilo že nekaj časa nazaj, ampak se spomnim, bil je dober rap event. Tako. Treba je dodati, da je v Kranju je bil vedno rap surov, tako da... To. Ja. Tako. To ni uno pihanje na dušo, daleč od tega. To so dejstva, ja. Res je. Če Zlatko reče, pa so res dejstva. Ja. Spomnim se, vprašal sem te vprašanje, glih, mogoče si bil ene pure, preden si stopil na odr, Zlaja, a občutaš kaj treme? In si ti mene pogledal tisto, Dragan, soc, ne. To je bilo mene, a še sem zdaj pričakoval, ti boš rekel, ja, in bi te jaz rad vprašal, veš, tako, ker mene zanima, veš, jaz rad... Ne, si to služ zanimivo, vidiš, ja. In, glej, kaj je zanimiv. Jaz tudi, če kdaj imam tremo, imam uno tremo navdušenja, neočakanosti. Recimo, to se pri meni zgodi takrat, recimo, zdaj, kaj dolg, recimo, ni bilo koncerta. Jaz sem komi čakal, jaz sem praktično, hudo, stari, the best. Pa imaš momente, kjer si gost pre nekomu. Recimo jaz kadarkol sem gost, na kateremkoli odru, s kateremkoli artistom. To je očitno pri meni v naravi že dano. Pridem na tvoj odr, spoštujem tebe, ja. So tvoja pravila, pridem, oddelam svoje, hvala lepa, nasvidenje, takoj dol. Ne račun ga velikega ploskanja, slavlja, ne. To ni moja noč, to je tvoja noč, hvala lepa, lahko noč. Ne? In trema, tudi če kadarkoli bila je ta pač neočakana trema. Tudi te freestyle battle, recimo, ki so bili. Tam recimo verjetno je še to toliko lahko bolj izpostavljeno, ker se gre na nek način na nož, imaš nekega nasprotnika, kakor pri boksu. Ja. Tam je druga zgodba. Ja. Se pravi, tam ti ne greš samo na odr, tam greš ti na nek način v borbo, besedno borbo. Tega je že dolg nazaj, odkar sem betlil, ampak... Kako je pa rečemo isto... stremo, a imaš stremo, rečemo, ok, rap, itak tukaj si tata mata slovenskega repa. To definitivno lahko vsak potrdi, če pa ne potrdi, pa laže. Kako je pa rečemo... Če greš kaj govoriti, da imaš kakšen govor, a takrat občutiš kakšno tremo, je takrat isto, kakor... Takrat mi je še lažje. Takrat mi je uno. Tukaj sem zdele, mogoče se več nikoli ne bomo videli, mogoče se bomo srečali čez 15 let in ne boš verjel. Že toliko časa sem očitno na sceni, in prisoten v smislu temu, da obiskujem, hodam, kamor kol me noge pač nesejo, da se je zgodil to, da otroci z osnovne šole ratajo že odrasle osebe, zaposleni ljudje, ki na življenje gledajo tako in tako in pristopijo do tebe. Več situacij tako je bilo in ti povejo določene stvari, da so se
določene besede zapomnil, recimo še do danes, in da jih te besede peljajo in tako naprej. Tako da, se pravi, težnost našega dela je težko dati na vago in izračunati, ne? Čeprav je nevidna, ampak ravno v temu je ta čar. Ja. In zato ne zameram vsem ljudem, kateri ne vejo, dokler si želijo učiti. Ja. Tisti, ki pa ne želijo se učiti in prisluhniti temu, za tiste pa ne bova zgubljala sploh časa, ampak bistvo je, da to smo mi ljudje. Ja. Se, kakor vidim, rečemo, kaj govoriš zdaj, pa me poprav, če sem se zmotil, že samo javno nastopanje in trema in strah in biti sam sabo povezan ima ful velik z tvojmu egotom za naresti. In kakor si sam rekel, ko prideš do nekoga drugega nastopati, odrepaš svoj part, hvala, čau. To da vedeti, to dejansko da vedeti, ker sem videl veliko reperjev, ki so bili gostje, pa na koncu tisto, a čaki, kdo je zdaj zvezda? Ti, a kdo je gost? Ampak to ima zelo veliko povezave potem in s tvojim egotom, ta, a je tvoj lačen ego, ja. In potem je tudi trema tukaj, zdaj treba to, veš, vedno dostaviti. Tako da jaz vidim pri tebi to res, da si ti dejansko eden zelo redkih ljudi, ki ima to sposobnost, verjame vase, si svoboden, pa veš, kaj govoriš na odru. Kaj, treba je povedati še to, ja. Da dokler dela napake mlad človek, mu ne gre zamerit, dokler se ta mlad človek hoče učiti in prisluhati nekomu, ki mu potem svetuje. Zdaj, nič ni narobe s svetovanjem, z nasveti. Jaz živim za trenutke, ko se lahko usedem z nekom, ki je starejši od mene ali mlajši, ampak da se razume v določeno stvar boljško kot jaz in da lahko s tako osebo poklepetam. Ker meni življenje trenutno, kakršnokoli je, jaz bom vedno iskal dobre stvari v samem življenju in vedno hočeš ali pa nočeš, pa še meni tudi včasih biti, kako bi rekel, sam v tišini, uživam v temu, rabim to, če hočem še nastopati, ker jaz moram nekje nafilati svoje baterije, da bi jih kasneje na odru lahko delil s poslušalci oziroma ne. Ampak živim za momente, da lahko rastem z nekom in da vesel sem za ljudi, kateri to razumejo in kateri delijo svoje izkušnje z nami ostalimi, katere izkušnje bodo te nam prišle prav, njim pa ni žal in to delijo z nami. Ne. Tako da, kakorkoli že, prej, ki si omenil ego, ne, jaz verjamem, da mnogi ljudje mislijo na nek način že ves ta čas, da sem jaz, ne vem, egocentri, kako karkoli. Jaz nisem vedel za ego. Jaz sem celo svoje življenje poslušal ego. Jaz se sploh s tem nisem obremenjeval, ker sploh nisem vedel, kaj to pomeni, na kaj to leti. Govorim zdaj kot otrok. Meni je bilo ulo, ego, volo, gor, dol. In sem rekel na tretji plati, na svet je lepši, da sem kolikor tista stvar, ki stopam gor na odr, sem kolikor tista stvar, ki se dvigne in ponosen gor stojim. Sam, ko grem dol z odra, se avtomatično spustim in živim življenje kot vsak, dajmo reči, smrtnik, ki ima dostojanstvo, recimo na nek način in čast med nami. Se pravi, nisem niti več, niti manj od bilo koga. Zato tega jaz nikoli nisem sebi dozvolil, da bi pristal, da bi imel status zvezdnika. Zvezda so na nebu. Ja, ampak še vedno jaz to mislim. Ne glede na to, kaj sem naredil, koliko sem dosegel v tem enem smislu, medijskem, v življenju, na trenutek. Na srečo sem uspel tudi
izdati knjigo o smehu Zlatka Čordića, ja. Kjer piševa z Jurijem Hudolinom, bolj jaz v teh stvarih detaljnih, on je bolj zauzel zgodbo mojo, kot samo na nek način eno tako biografijo v smislu, da se vidijo stvari iz širšega konteksta. Jaz sem šel pa bolj v detajle in razlagam, da govorim zdaj tudi s tabo, to iskreno upam, da bo čim ljudi več to videli, slišali, zasledili, da kadarkoli stopam recimo v katerkoli center, v katerokoli trgovino. Jaz sem primer tip človeka, ki se vedno vpraša, kako je te gospe na blagajni, ki je že 5 let morda pred penzijo in konstantno vsak dan hod v službo. Ne? In te stvari so men plemenite. Ne? To je men vredno. Delavc, katerkoli, oni so temelj naše na nek način družbe 100%. In nažalost tudi oni so žrtu današnjega dajmo reči sistema, za katerega je pa seveda kriv človek, se pravi, jaz ne krivim sistem, ampak krivim ljudi, katere potem, kateri izkoriščajo sistem in tako naprej. Mene žalosti, da mi smo, primer, se odcepali iz prejšnje skupne države zato, da bi poleteli še više. Vse je super. Sam dajmo potem tudi slediti državam, katere so šle še više v vseh pogledih. Ne? In to se mi zdi ključnega pomena, da enostavno v katerih kolih časih, da smo, vedno bom spoštoval ljudi, kateri znajo pogledati še vse ostale okoli sebe, bolj niže, ki znajo pogledati, večje spoštovanje imajo v očeh vseh dobrih, definitivno ljudi. Ja. Zakaj pride do situacije, da Borut Pahor včasih izjavil kakšno neumnost, kolikor je bila, da ne more preživeti 3 jurje na mesec. Zakaj pride do situacije, da evropska poslanka pred kratkim izjavi, da ne nehete izkoriščati otroke in to revščino v ta namen kao propagande za svojo, ne vem, za politične točke. Zaradi tega, ker so to posamezniki na žalost, kateri so odmaknjeni od določenega roba družbe, oziroma verjetno gredo v trgovino in niti ne opazijo čistilke, varnostnika, razen zdaj, ki jim rečejo, kje imaš masko. Hočem povedati, enostavno jih ta del ne zanima, po drugi strani pa reprezentajo ta del. In tukaj se potem vidijo te razlike v javnem nastopanju, kdo misli resno in kdo se praktično samo na nek način heca oziroma govori tisto, kar bi ljudje radi slišali. In jaz verjamem, da mnogim moje odkrito razmišljanje ravno zaradi tega ni všeč, da ne bo pomote. Jaz nimam nič proti osebam, katere sem recimo zdaj le omenil. Jaz lahko samo rečem, da jim ne zameram, ampak da vidim, da je tukaj ta problem, da se določeni ljudje, kateri predstavljajo nas ljudi, enostavno včasih preveč odmaknejo in da ne vidijo dejanskega stanja. Govorim zdaj na pamet. Spomnim se zgodbe, ki sem pripeljal Tamale v vrtec in je prišla sošolka od moje Tamale v vrtcu in je rekla, lej Zlatko, a so ti všeč moje nove superge, ne? In sem se tako, wow, super so, the best, ful ti pašijo. Pa je prišla pol druga, pa je rekla, ej, lej, jaz imam tudi nove, a so ti všeč, ne? Wow, the best, isto hudo. Veš, pa pride pa tretja, ne? Pa reče, lej, jaz imam tudi nove superge, ne? Ampak niso bile nove. Bile so stare, ne? In tega ta evropska poslanka in kdorkoli od njih očitno nikoli ne bodo razumeli. In ne glede na karkoli, če je men dober, to ne pomeni, da je vsem ostalim dober. In če sem jaz lahko človek, da gledam samo sebe in svojo okolico, in da mi je vse en,
kako moj sosed spi, kdorkoli drug. Nisem jaz niti blizu človeka. Jaz sem praktično pol samo en egoist, kaj češ, tako je, nič se ne da spremeniti. Ampak za vsako rit raste palca, pravijo. In vsaka zgodba ima dva konca in jaz verjamem, da na nas posameznikih je, da delimo te stvari, povemo, kaj si mislimo, ne glede na rezultate in kaj bodo drugi rekli o temu. Ker noben od teh drugih ne plačuje nam položnice in noben od teh drugih ne razmišlja o temu, kako je praktično nam. Treba je dodati, jaz sem na nek način delal eno tako svojo smešno statistiko. Ja. Res smešno statistiko. Ko se pogovarjam s cel kup ljudmi, zakaj je to tako, kako, kaj je levo, desno, ljudje so zaspani, bla, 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 spremembe, gor, dol, ne. Sem rekel zelo enostavno. Jaz verjamem, da je v Sloveniji cirka 500,000 ljudi, ki jim je the best, ki jim je uno, wow. Dobar jim je, ja. Ja, javne ustanove, te, ki so potem povezani z njimi, se pravi, govorim, ti boš dobil to, vse dela funkcionira, super, respekt. In to je 500,000 ljudi, potem so tukaj še njihove otroci, družine, ki so na nek način, kako bi rekel, preskrbljeni. In pol od njih mogoče vidi, ja, bilo bi dobro, da so še kakšne spremembe. Pol od njih jih niti ne zanimamo. Zdaj pa z ostalimi je pa tako. Tisti, ki se znajdejo, se znajdejo. Ampak treba je biti človek in si priznati, da so določeni ljudje rojeni za določene situacije in je the best. Ampak moramo se pa tudi zavedati, da niso vsi rojeni za vse. Recimo, jaz se lahko zdaj ukvarjam z repom in jaz lahko nekomu povem vse, kako sem, kaj sem, vse mu povem. Se pravi, dam mu celotno svojo strategijo, ki jo gledam za nazaj in rečem, evo, šablono, ne, pejt. In on bo šel, bo probu. Pa ni nikjer garancije, da mu bo ratal, pa bo probu isto delati kot jaz. No in tukaj je ta bistvena razlika pač zaradi tega so pisani zakoni, zaradi tega naj bi mi bili, se pravi, naj bi strmel k razvoju, k napredku kot socialna država v smislu, da enostavno čuvamo tudi vse ostale in da na nek način to razumemo. Nažalost pa moram dodati, da vidim ogromno enega sovraštva in nestrpnosti, nezadovoljstva iz enega preprostega razloga, ker vsi ljudje gledajo iz koncepta, izhajajo iz sebe. Zakaj moram jaz, on pa ne? Ne? Skozi uno. Zakaj on to, jaz pa ne? Ne? Eš, nihče ne bo nikoli pogledal, da se bo dal v kožo nekoga drugega in bo probil iz tem pogledati. In bolj, ko bomo se dali v kožo drugih ljudi, lažje bomo napredovali kot družba, da bomo vsi na nek način bili na točki, da bomo lahko rekli, ja, pač jaz imam tudi recimo nove superge. Čeprav jaz kot otrok lahko povem cel kup zgodb o teh novih supergah in nažalost sem že kot otrok začutil, da vse te stvari so na nek način zunanja lupina. Ja. Tist srž človeka se pa skriva v prsih in verjeten se to, ta točka je verjeten srce. Ja. Tako da, mislim, da je... Da se nadovežem, kar si rekel, ful dober si izpostavil rdečo nit javnega nastopanja in življenja na splošno in komunikacije in odnosa s partnerji. Vsega je to, da pomisliš na človeka, ljudi pred sabo. Da nisi samo ti, kaj jaz, kaj bom jaz imel tega govora, kaj bom jaz imel tega koncerta, ampak da dejansko se vprašaš, kaj bojo te ljudje imeli od mojega govora, kako bo lahko moj govor, moj koncert, moj sestank pomagal tem ljudem. In to je rečmo ena stvar, ki je tudi jaz na predavanjih študentom dam, učim, ko imajo tremo ali pa jih je strah. Zakaj je človeka strah ali pa ima tremo?
Zato, ker samo o sebi misli, a bom dober, a se mi bojo smejal, a bom kaj neumen ga rekel, daj spremen fokus, pa se vpraš drugačno vprašanje, kaj bojo te ljudje imeli od tega, kar bom jaz povedal. Ti boš začel razmišljati, a štegaš stvari in to je dejansko nekaj, kar si zdaj ful dobro izpostavil, dajmo pomisliti na ljudi okoli sebe, ne sam na se. In če bomo začeli tako delati, bomo tudi pravi ljudje ratali. In verjamem, da to ti si in ker sva ravno proti koncu, si tudi rekel, da radi deliš na svete oziroma poslušaš, zdaj boš ti malo par na svetov podelil in enih 5 točk smernic, ki jih ti misliš, da bi jih nekdo za javnega govorca, pa ne bo to reper govorc, ker ti misliš, da jih mora imeti, da javno nastopa. Mhm. Nekih 5 korakov lahko, 5 na svetov. Ja. Najprej treba dodati, da z nasveti sem vedno uno tako. Jaz nasvetom vedno rečem izkušnje. Se pravi, vedno mi je v tej poziciji, ne želim biti v poziciji, da bi dajel komorkoli pridige, ne? Čeprav tudi sam si pa najraj slišim pridige o nečem, kar me lahko izboljša. Se pravi, vedno izhajam iz sebe, se pravi, da, tako. Da to, kar delam jaz, se pravi, če jaz kaj nekomu povem skozi komade, da na drugi strani sem jaz ta človek, kater si želi slišati kaj podobnega, definitivno so pa to pač teme, katere še nisem doživel oziroma se ne spoznam recimo tako dobro na njih. Obstaja ena zgodba, ki rečejo, danes ni tistih, ki bi dajali na svete. In pol ta drug reče, mogoče že, ampak jaz bi raj videl, kje so te ljudje, ki jih hoče slišati. Tako da, vsi tisti, ki bi radi slišali kakšen moj nasvet, jaz predlagam, da si vzamejo kdaj čas, preposlušajo kakšen moj komad in bodo hitro videli, zakaj se gre. Kar se tiče pa samega javnega nastopanja, bi pa te nasvete prepustil raj teb, ker verjamem, da imaš kakšne ase v rokavu. Jaz sem spet na nek način spet ta javna nastopanja gledam pol malo bolj profesionalno. Sebe pa kot sebe na nek način normalno vidim kot človeka, ki je nekaj ustvaril in potem je praktično ta ustvarjalec na odru, ki deli svoje ustvarjanje s publiko. Vidim to recimo kot slikarja, pokojni Modic recimo imel vsak festival, ki je bil, ne, je pa bil gor, orkester je igral in on je risal sliko in to je tudi recimo bilo njegovo javno nastopanje, se pravi, vsak človek je dober, dokler najde eno svojo nit in jo potem pač spremeni, da to rata, se pravi, na nek način njegova prepoznavna fora pri nastopanju. Ena ful dobra zgodba je, nažalost mi ni uspel, sem prašal malo okol, v enem trenutku zdele za to novo plato, Julian Mak, sem si bil zamislil, da bi imel svojega javnega govorca. Okay. Se pravi, a si predstavljaš, da bi zdaj bil zdrav mene človek, ki bi se praktično tudi z nama pogovarjal, ampak on bi bil moj javni govorc. Jaz bi bil zdrav, bi gledal recimo risanke in bi poslušal to, kar se video pogovarjata. In pol, ki bi se ti z njim pogovarjal, on bi govoril v mojem imenu, okay. Jaz bi mu na vsake tog cajta sam povedal, no hoč. In pa bi on sam rekel, recimo, držte glavo gor, svet je lep, ne. In sem imel željo, ampak nažalost, ker je cel kup ljudi se ustraš, ko pride do teh tovrstnih situacij, vse se to na nek način poveže s politiko in nažalost problem v Sloveniji je to, da zdaj, če se to kao poveže s politiko, je kar od enkrat slabo in zdaj se moraš paziti, da se ne boš komu zameril zaradi recimo svoje skrenosti, svojega dobrega džovka. To je
to je grozen. In vsi tisti, ki se tolčejo prsa za katere kol svoje stranke in govorijo, primer, mi imamo večino, jaz bi jih raj vprašal, kaj pa delate za tiste, kaj delajo vaše stranke za vse tiste, ki so poskrbeli za to, da v Sloveniji več kot pol folka od teh, ki so volilno upravičeni, ne hodijo sploh na volitve. Tako da ni uspeh njihova zmaga na volitvah, to ni uspeh. Njihov uspeh bo to, ki bodo dvignali, govorim za vse stranke, njihov uspeh bo takrat, ki bodo dvignali volilno odgovornost vseh državljanov. Tako da, evo, to bi bilo na nek način z moje strani to, da se ne bom preveč zdaj zapletil. Žal mi je, da ni prišlo do te realizacije s tem javnim govorcem, ker mislim, da bi lahko posledično spremljali eno tako dobro igro, komedijo. Nikoli ni prepozen. Točno to. Na nek način sem si tudi želel človeka, ki bi se rad javno izpostavil, ampak ni še bil to, recimo, javno izpostavljen, ker verjamem, da bi to znal biti pa še toliko bolj dodatno zabavno. Ampak, kakor sem povedal, bav, wow je zelo tukaj pri nas. Ne, ja. Ne moreš biti to, kar si. Moraš biti opredeljen, drugače si zelen. Sej glih, sej to je, da predno zaključva, sej to je problem na splošno in v življenju in v javnemu nastopanju, ker vsi ti govorijo, bodi to, kar si, hkrati ti pa okolje da vedeti, da ne smeš biti to, kar si. In tudi mladi, bravo, a veš, imaš to neko konflikte, a veš, kaj se je. Bodi to, kar si, ne smeš. Ampak to je tisto, ko sem jaz to razumel. Kot itak, sem tudi jaz upornika oseb, se sem reper, se vem, kako je, a ne? Vem, prihajam sam iz družine, ki ni bila premožna. Bodi to, kar si, ampak v teh okvirjih. Bravo, ja. Izađeš iz tega okvirja, ne. Zdaj pa ne smeš biti to, kar si. Jasno. Tako da jaz mislim, Zlatko, da si ti povedal pet nekih na svetu izkušen, ne da bi vedel, da bi jih povedal, tako da jih bom jaz zdaj sam na hiter briefing naredil, tudi iz celega pogovora za nekoga, mogoče, ki bi rabil, ka veš, teh pet stvari. Prva definitivna stvar je, bodi res to, kar si. Res, ko boš človek to, kar je, kakor je rečemo Zlatko v tem primeru, ne boš občutil strahu, ne boš občutil treme, zato ker boš vedno kakršnakol javno nastop, ali bo to sestanek, ali bo to vzuni, če boš ti boš in ne rabaš lagati. Druga stvar je, ko prideš na odar, pusti ego za sabo. Ker takrat, ko boš pustil ego za sabo, bo skozi tebe steklo tist, kar more steč. Tretja stvar je, vedi, kje je tvoja meja. Sam si rekel, ne boš prepustil, da naredim teh pet, da imam asa v rokavu, tukaj kažeš, lej to, veš, lej, nisem tukaj, tukaj si ti. Tako da tudi pri javnemu nastopanju ali pa pri kakšnem govoru, vedi, kje je tvoja meja, kaj o čemu boš govoril. Ker če ne veš, kaj govoriš, to ljudje hitro začutimo. A veš, kaj ta zdaj neki hoče nam prodati. Četrta stvar je definitivno, jaz bi tukaj rekel, zla je trening, izkušnje, delati te napake, kakor sam praviš. Ker iz napak se človek uči, pa seveda to napake so v narekovaju. Peta, kar bi pa jaz iz tebe pobral, je pa, dej, res žel dobro ljudem. Misel tudi na ljudi okoli sebe, ko greš govoriti, ko greš nekaj povedati, imaj v glavi, kaj bojo imeli ljudje od tega, kar bom jaz. A bom mi naredil boljši svet zaradi tega govora, zaradi tega podcasta, zaradi tega rap komada, a bo svet boljši, a bo slabši. In potem iz tega izhajaš. Kaj, da jaz sem to pobral nekak teh pet iz tvojega pogovora. Moram povedati, da verjamem, da se bo marsikdo najdu, ko se bo lahko od najnega pogovora okoristil. In ponosen sem na te. Hvala. In v tem primeru na se, da sva to speljala maksimalno iskreno. Tako da zdaj edino, kar lahko še zaželiva ljudem, je, da ostanejo to, kar so. In ne smejo pozabiti. Dostojevski moram z njim zaključiti. Daj. Če bi se obračil za vsakim psom, ki name laja,
ne bi nikoli prišel do doma. Mm, karavana. Hvala lepa, hvala mi da kratje. Zlatko, hvala ti res še enkrat, da si se odzval povabilo. Jaz verjamem definitivno, da bojo tisti, ki bojo hotel, bojo vzeli veliko od tega in srečno pot še naprej. Julian Mak je fenomenalen album. Jaz ti želim hvala. Uspešno pot in se vidiva v priliki. Smenjeno, thank you very much. Vidva, srečno. Ajde, Zlatko, lepo se mej. Ćao. Adios.